Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Praznično dopustniški dnevi so za nekaj časa za nami in mi gremo veseli ter polni energije v nov mesec. Prav prijazno tudi vi povabljeni v našo družbo, v družbo snovalcev oddaje Moja slovenščina. Tako kot vedno začenjamo z jezikovnim namigom. Šolsko leto se počasi, pa vendarle zanesljivo približuje koncu in verjetno se šolarji, pa z njimi tudi njihovi starši, borijo, trudijo za še zadnje najlepše ocene. No in v tokratnem jezikovnem namigu vam bomo morda lahko pomagali, namignili, kako jim pomagati, predvsem tistim, ki imajo težave z branjem. Moja gostja je gospa Mateja Petric, lepo pozdravljena. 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 Sicer direktorica posvetovalnice za učence in starše Novo mesto. In ker sva tako stanovski kolegici, kot tudi prijateljici, se bova kar tikali. Prosim. Mateja, zakaj največ prihajajo šolarji in seveda tudi njihovi starši v vašo hišo? V našo hišo, posvetovalnico za učence in starše, se največkrat obrnejo starši in otroci z različnimi vprašanji, stiskami, težavami. Lahko bi rekla, da toliko, kolikor imamo obiskovalcev, toliko različnih težav in stisk srečamo. Težave so včasih težavice z našimi očmi, pogledano z očmi otroka in starša pa nepremagljive v tistem njihovem prvem trenutku, ampak potem se skušamo, osnovno načelo in vodilo pri našem delu je, da prisluhnemo tako otroku kot staršu in preko pogovora z njim skušamo ugotoviti, kaj pravzaprav ga tare in zakaj pravzaprav gre, za kakšne vrste težave. Namreč nikoli ne izhajamo samo iz ocen, ki so tako velik kriterij in merilo za znanje, morda neznanje. So pomembne, vedno tudi sama temu tako rečem, vendar niso pa edino merilo, tako da je nam pomembnejše način učenja otroka, vložen trud, njegova samopodoba, njegova odgovornost do šolskega dela. Vse to poskušamo raziskati in potem iskati skupaj s starši in otrokom tudi rešitve. Je v tem drugem oziroma zadnjem delu šolskega leta teh stisk, s katerimi pridejo, kaj več, je kaj več obiska telefonskih klicev? Seveda se pozna, da se šolsko leto približuje koncu. Takrat je več, seveda, ker je tudi več, ker je več preverjanja v šoli, več spraševanja, več pisanja. In kot sem rekla, izhajajo dostikrat so ocene pokazatelj težav otrokom, staršem. Pa potem opozorimo še na ostale pomembne dejavnike, s katerimi moramo opremiti otroka, da je lahko uspešnejši v šoli. Se pa pozna pred vsako redovalno konferenco in oziroma ocenjevalno in pred zaključkom seveda, da je takrat več vprašanj. No, z učnimi težavami je zagotovo povezano tudi branje oziroma sposobnost branja, tudi pisanja, pravzaprav tudi na nek način vse izvira in če se danes osrediniva prav na bralne spretnosti in sposobnosti, kaj to pomeni? Branje je eno izmed mojih najljubših področij dela. Že od nekdaj mi je branje blizu, sedaj pa kot pedagoginja v posvetovalnici za učence in starše, kjer se srečujem z učenci, z otroki, mladostniki, ki imajo težave, pri branju mi je še toliko večji izziv. Branje je zelo pomembna veščina za otrokovo uspešnost in neizogibna. Brez branja ne gre, je pa zelo težka spretnost. In jaz včasih pravim staršem v obdobju, ko imajo otroke, v obdobju opismenjevanja, da je prav vredno nagraditi in obeležiti prvi otrokov uspeh, ko prebere prvo poved, ko prebere prvi stavek. To za otroka nikakor ni preprosto, ker vsebuje vrsto spretnosti, ki jih laiki, starši, ki niso strokovnjaki, morda niti niso pozorni na nje. Kaj vse otrok mora obvladati, da si zapomne črke, 25 simbolov, grafičnih znakov, pa ne 25,
Če se štejemo vse štiri abecede, je to kar 100 znakov in nekdo, ki ima težave s spomnenjem, z orientacijo, s priklicem, s spominom, s koncentracijo, si sila težko ohrani vse te številčne znake, ki jih mora dekodirati, pa ne samo dekodirati, mora jih spraviti tudi v to fazo, da to, kar dešifrira iz simbolov, tudi razume. Ker branje je vedno sestavljeno, jaz poudarjam, iz dveh delov. Eno je tehnika branja, da otrok gladko, tekoče prebere, in drugo je razumevanje prebranega. To se mi zdi zanimivo, to tvoje sporočilo staršem oziroma tistim, ki danes gledajo to oddajo, da to ni nekaj samo po sebi umevnega. Ja, za nas, za odrasle, ki smo se tega učili pred toliko in toliko leti, ampak kot si rekla, nekdo pa, ki uspe prvič prebrati ali kasneje zapisati prvo oziroma obratno prvo besedo, stavek poved in tako naprej, kaj šele daljše besedilo, torej je izjemno pomembna, če te prav razumem, tudi motivacija. Zelo. Prav spodbuda. Prav si, pohvala. Tako je. Prav si razumela, izredno velikega pomena je volja, energija, ki jo otrok pokaže, in simpatija, ki jo izkazuje do knjige. Te volje, te energije, simpatije se pa ne morem, da ne bi izrazila in poudarila pomen starševskega vzgleda. Vzora, ker nekako se je otrok v družini naleze. Otroku, otrok, ki se zgodaj sreča s knjigo, jo bo zagotovo bolj zljubil in zagotovo lažje poprijel in raje poprijel roke, kot nekdo, ki mu knjiga ni blizu. Starši smo zelo velik vzornik in velik vpliv imamo na otroka na tem področju. Pa še nekaj moram poudariti, branja se uči z branjem. Se pravi, veliko vaje, veliko truda, ampak ustrezne vaje. Dostikrat opazim, da starši želijo pri otroku morda s povečano količino časa, ki ga namenijo branju, zdaj pa še pol ure, zdaj pa še beri in beri. Če je pot napačna, če je literatura neustrezna, če so pri otroku v ozadju bralno-napisovalne težave, da težko prepozna črko, je vsak čas podaljšan zanj kazen, ne pa nagrada. In na to moramo zelo paziti. Verjetno je izjemno pomemben res tudi zgled, tako imenovana bralna družinska vzgoja. In če otrok odrašča v družini, kjer mama in oče recimo v prostem času ves čas sedita pred televizijo ali računalnikom in nobene knjige ni doma, kaj šele v njunih rokah, da potem verjetno tudi težko pričakujemo, previdevamo, da bo tak otrok pa vzljubil knjige. Taka mama in oče, kot si omenila, imata pričakovanja, ker vesta, da je dobro, da otrok ljubi in vzljubi knjigo. Ampak mislim, da so pričakovanja za manj, ker če ne bosta tega opazila doma, bo otrok težko ponotranjen in upeljal v svoj svet. Starši, ki samo govorimo in sporočamo otrokom, kaj naj počnejo, sami pa ne počnemo tega, mislim, da je zastonj imeti neka pričakovanja v drugi smeri, kakor sami počnemo. Se pravi, da bi to pričakovali samo od šole, šolskega programa, šolskega okolja, se pravi, verjetno najprej res se začne v družini. Kaj meniš, Mateja, si, kot sem rekla, direktorica posvetovalnice, se pravi, se tudi s tem menedžerskim strokovnim delom srečuješ, na drugi strani pedagoginja, ki neposredno tudi še vedno, torej delaš tudi šolarji, jim pomagaš pri takšnih in drugačnih težavah in ker imaš že veliko izkušenj in če tako na hitro malo skočiš v preteklost s spominom, kaj bi rekla za pred 15-imi, 20-imi leti in danes, je teh težav več, torej bralnih in če da, zakaj? Vpliv česa je to? Z veseljem skočim in se preselim mnogo let nazaj, sicer sem zdaj že kar nekaj let, že 18 let v posvetovalnici za učence in starše, prej sem si nabirala izkušnje, dragocene izkušnje v razredu pri neposrednem delu z otroki in moram reči, da težave so od nekdaj bile in obstajale in verjetno tudi bodo. Je pa res, da v sodobnem času tem težavam namenjamo več pozornosti,
več strokovnjakov je, ki jih starši lahko obiščejo, kadar se soočajo s težavami. Včasih je bila hitro oznaka otroku, da je len, da je nemaren in tako naprej. Danes pa se ta lenobnost, če temu tako rečem, lahko preveri strokovno, pedagoško diagnostiko, pedagoško psihološko, ko se ugotovi, ali gre pri otroku res samo za mogoče premalo vloženega dela in premajhno motivacijo, ali pa se srečuje dejansko z bralnimi in napisovalnimi, ker branje je tesno povezano s pisanjem in tudi govorom, torej ali se srečuje s težavami. Te težave z enotnim izrazom poimenujemo disleksija. Izraz je zelo pogost in poznan in pri velikih otrocih dejansko, ki nas obiščejo, tudi odkrijemo, da gre za to vrstne težave v zelo različnem obsegu. Kako se soočiti, recimo, kot starši s temi težavami pri svojem otroku, kako se jih lotiti, jih začeti premagovati in nazadnje tudi premagati? Prvi korak je, da znamo težave sprejeti. Torej, da jih zna sprejeti otrok, da to ne vpliva na njegovo samopodobo in da jih znajo sprejeti starši, da ni po krivem obsojen, da morda premalo dela, da je len, da mora vlagati več in več časa, s katerim on ne ve, kaj bi počel. Moderna diagnostika, ne, en tak izraz v narekovajih, ki ga tudi uporabljate. Kaj to pomeni? Moderna diagnostika, radi rečemo, zato, ker pogosto se zgodi, govorim iz izkušenj, iz moje delovne sobe, ko starši in otroci pridejo na prvi posvet, na obisk in mi starši že o prihodu povedo, da ima otrok disleksijo in da želijo pomoč, pogosto je čutiti nekoliko nestrpnosti pri starših, da bi ta pomoč bila čim obsežnejša in čim v krajšem času, da bi se težave odpravile. Zato pravimo moderna diagnostika, ker je postavljena izven strokovnega obsega in prostora, ampak jo nekako kar pripišejo starši ali morda tudi v šoli brez predhodnega pregleda. Zato je prav in dobro, da pristopimo strokovno in da se res obstajajo materiali, testni preizkusi, ki pokažejo na to, za kakšne težave gre. Se pravi, če greva na začetek te verige težav tega procesa, kje se to najprej opazi, kdo to najprej ugotovi, je to že lahko v vrtcu, v šoli, ker starši, ki so strokovnjaki na drugih področjih, verjetno tega niti ne zaznajo tako oziroma ne znajo predeliti, to je pa to in zato moram z otrokom tja in tja. To se lahko zelo zgodaj opazi, to pred opismenjevalno obdobje ali predbralno obdobje, kot ga mu rečemo že v vrtčevskem obdobju. Hitro se lahko opazijo področja, ki vplivajo na kasnejše učenje branja, učenje pisanja, kot so orientacija, fina motorika, motorične spretnosti, spomin, ki sem ga že omenila, zbranost. Vse to je potem potrebno, ko se sooča s črkami in to se dokaj zgodaj odkrije in opazi pri otroku, ampak jaz vedno namignem in opozorim, ko se srečujem starši vrtčevskih otrok in vzgojitelji, da ni vredno pretirane skrbi prezgodaj. Opismenjevalno obdobje je v prvi triadi, se pravi prva tri leta. Zato je kar vredno spremljati, bdeti nad določenimi področji pri otroku in priskočiti na pomoč, ko se res stvari izbistrijo. Ne pa ob prvi zamenjavi črk, ob prvi izpuščeni črki. Pogosto je starše strah in se že vprašajo, kaj neki bo narobe z mojim otrokom. Dovoliti, da se kritično obdobje, rečemo, ne? To so kritična obdobja pri otrocih, ki so najbolj primerna za razvoj določenih spretnosti. In za branje, opismenjevanje, torej razvoj branja in pisanja, je v bistvu obdobje od prvega do tretjega razreda. In kako, na kakšen način največkrat poiščejo, torej prvič, pot do vas ti otroci oziroma seveda njihovi starši? A je to svetovalna služba v vrtcu oziroma v šoli, ki to predlaga in od tu potem začne teči ta proces ali tudi sami? Če tudi sedaj lahko skočim v preteklost, kamor si me prej povabila, je bilo res strani šol
Največkrat so bili starši napoteni in podane so bile smernice, kam se lahko obrnejo starši in otroci. Moram pa se pohvaliti, da v sodobnem času, v zdajšnjem času, preko spletne strani, ki jo imamo, preko od ust do ust, ko se informacije širijo, se starši vsako leto v večjem procentu odzovejo sami, potrkajo na naša vrata sami, se naročijo na prvi obisk. In to je, s tem je storjen prvi korak. Pot do nas mislim, da je zelo enostavna, je pa različna. Velikokrat starši slišijo, kot sem že imenovala, informacijo od ust do ust, od nekoga, ki je bil pri nas, ima določene izkušnje in potem preverijo izkušnjo drugega še pri sebi. Morda tudi kdo od teh, ki nas zdajle poslušajo, ima v domačem okolju, imajo te težave ali pa so jih zdajle morda prepoznali, zaznali. Lahko kakšen, Matej, je tak kratek uporaben namig, vem, da je to, za tem se skriva veliko strokovnosti dela, ampak ne bi zato rada razvrednotila seveda tega, ampak vendarle lahko damo gledalcem kakšen namig, če imajo otroka, ki ima katero teh težav, ki so jih na kratko omenili, kako mu lahko tudi doma seveda pomagajo. Hitrih in kratkih receptov zagotovo ni. To veliko krat slišimo in to ni fraza, ampak to je krepka resnica. Ker vsak otrok je taka specifika zase, da je težko poenostaviti in poenotiti neke recepte. Še enkrat bom poudarila, velikega pomena je, da otroka opazujemo, sprejemamo tudi težave, kakor tudi uspehe in napredke in predvsem izhajamo iz njega, kaj on najbolj potrebuje. Velikokrat ugotavljamo, da so največji spremljevalec težav na področju branja, težave na področju samopodobe, samosprejemanja. In če tu starši poskrbijo, da otrok ostane s trdno hrbtenico, kljub temu, da mu gre težko in da je pretočena marsikakšna solzica, ko se bori z stavki, z besedami, da ga pač sprejemajo in da otrok čuti, da je zato še vedno ljubljen, ampak da so mu pripravljeni stati ob strani, ne bom rekla pomagati sami, ker verjetno vseh znanj in poti ne poznajo, ampak zato pa so vrata, kamor se lahko potrka in kjer se lahko sprejemajo nasveti res za posameznega otroka. Koliko brat, na kakšen način brat, jaz zelo pogosto svetujem staršem skupno branje. Že Einstein je dejal, če hočete, da bi bili vaši otroci pametni, jim berite pravljice. Če hočete, da bi bili še bolj pametni, jim preberite še več pravljic. Tako da včasih zaznavam, ko je starše strah, prav strah, češ otrok je že v tretjem, četrtem razredu, ne moremo mu mi več brati. In jaz jih skušam razbremeniti tega strahu, da naj nikar nimajo takih pomislekov in naj izkoristijo dragocene trenutke, ki jih bodo preživeli ob otroku ali z otrokom v naročju in prebrali marsikakšno zgodbo. Namreč tako zgodbo, ki jo otrok kot poslušalec doživlja, jo bo gotovo globlje čustveno doživel in bolje razumel, kot če to dela sam. Včasih je bila napaka, ne, beri, še enkrat preberi, beri. Otrok ima težave z razumevanjem, lahko prebere, ne vem katero številko naj rečem, kolikokrat, pa še vedno ne bo kos besedi. Potrebno je preverjati njegovo besedišče, izredno velika zakladnica in velik pomen je in dota za otroka, da mu damo torej to popotnico, da je otrok razvija besedišče, bogati besedni zaklad, to ga bo pa na ta način, da bo se pogovarjal starši z vrstniki v šoli, da bo pregledoval in listal knjige in manj, če bo samo tipkal po ekranih. Prihajajo lepi dnevi, družine se bodo odpravljale na krajše, daljše izlete, kmalu bo tu tudi pot na morje, skratka neke daljše vožnje imamo v mislih, ki jih tudi verjetno lahko izkoristimo za krepitev branja, pisanja, širjenje besednega zaklada, namesto, da smo zelo moderni in v avto zadaj namestimo tiste ekrančke z igricami in tako naprej, se morda lahko kot starši pogovarjamo z njimi, gremo neke igrice, pa ugibamo neke predmete, živali na neke črke. Verjetno je tudi to lahko en tak namig, kako krepiti to besedišče. Čudovit namig je to,
da se na ta način, zdaj sem se spomnila mnogih situacij, ko mi starši včasih rečejo, ko otrok pove, kaj sva počela in rečejo, ja, sej sta se samo igrala. Kako veliko krat moja ura oziroma ura, ki jo posvetim in namenim otroku, poteka ravno v tej meri bogatenje besednega zaklada, ko otroku ponudim križanko, ko z otrokom iščeva prvi in zadnji glas v besedi, ko z otrokom izločava zlog iz besede, ki mu jo povemo. In namik potovanja in pogovarjanja in igranja družinskih članov v avtu, kaj je lepšega. Rekli so, oziroma lepo si izpostavila to, tudi to okolje, v katerem otrok odrašča, se razvija, pa naj bo to v družini, naj bo v šoli, naj bo med prijatelji. Kar nekaj primerov se spomnim tudi še iz svojega otroštva, kako res pomembno vlogo ima tudi okolje, odziv okolja, ko je nekdo recimo bral, pa je kaj prebral narobe, pa je bilo norčevanje, posmehovanje, zasmehovanje, kako lahko verjetno v posameznikih, ki imajo, kot si rekla, nižjo samopodobo ali občutek lastne vrednosti, tudi to vpliva potem, da zakrkne v tem bralnem smislu. Zelo. In zelo pomembno reč sva izpostavili in se je dotaknili. Žal, odnosi medvrstniški so taki, kot si lepo rekla, se spominjam iz svojega obdobja šolanja. Ja, takrat so bili in v mojem obdobju in še zdaj so. Zato je prav in zelo sem vesela, moja delovna izkušnja je tudi taka, da veliko krat obiščem razred otroka ali če sta v razredu morda dva, trije taki z bralnimi napisovalnimi težavami, da skupaj z razredničarko predstavimo ostalim sošolcem, kaj to pomeni imeti težavo in kaj, kako si lahko pomagamo in kako velikega pomena je spodbuda, najmanjša spodbuda strani nekoga, ki jih otrok ima rad in to vrstniki so, ne pa obsojanja, posmehovanje, to je za otroka zelo velika zakrčenost povzroči in umik in seveda manjšo motivacijo in javljanje k besedi, izpostavljenosti, kar je pa velikega pomena za učitelja, tako, da je otrok prisoten in tako, živ v razredu. Tako in da ve, da res zna. Še nekaj me zanima, Mateja, torej malo sva že delali te primerjave včasih, pa danes izpostavili tudi to samopodobo norčevanje, posmehovanje in tako. Včasih je to morda res tako veljalo bolj za, tudi kot pedagoginja se še spomnim, ne, res, ne, starši, recimo reakcije prve, dokler jih ne pripraviš ustrezno na to, joj, to je pa sramota za našo družino, kako bom pa to v službi ali ne vem kaj. A se je danes tudi na tem področju kaj spremenilo, da to pa res ni nikakršen baobav in nič nenavadnega? Tu pa je velika razlika, ker tudi starši so bolj osveščeni, več preberejo, več se pogovarjajo v službah, izmenjajo izkušnje in veliko vedo iz tega področja. Tako da mislim, da to ni več tako velika stigma za otroke. Namenoma sem rekla tako velika, ker gotovo se še pojavlja, da je to kot nekaj posebnega ali pa kot nekaj neželjenega ali pa kot nekaj, se dejansko je vse to, kar sem rekla, ampak ne sme imeti prizvok, negativnega prizvoka. To je stvar, ki jo sprejmemo v življenju, kot sprejmemo mnogo drugih težav, izzivov ali kakorkoli. Starši pa veliko več vedo in nimajo to več tako za slabo. Ja, dolgo bi se lahko še midve pogovarjali o tej zanimivi temi, ampak mislim, da nekaj v takih spodbudnih in tudi konkretnih in zanimivih idej in namigov skozi ta pogovor si podala našim gledalcem in gledalkam, Mateja. Najdejo vas lahko torej posvetovalnici za učence in starše. To je preprosto povedano ob Grmski osnovni šoli, tako morda najboljša orientacija in tudi na spletni strani pokukajo vaše kontaktne številke. Tako da jaz se ti iskreno zahvaljujem za ta simpatičen in koristen, verjamem, da pogovor in želim tebi in tvojim sodelavkam, sodelavcem veliko uspešnih preskakovanj teh bralnih ovir z mladimi in da boste še naprej tako uspešno delali in jim pomagali. Tako da hvala lepa za obisk v studiju in vse dobro. Najlepša hvala za povabilo in vse dobro tudi vam. Ja, od danes moram spet delati, že cel teden sem delam. Ful ti je tako bad. Jaz pa danes žurka, ej, koncem s kontrolami, ful dobro, res. Blagor, ampak meni je edino mega, ko bom dobila pa denar, pa bom šla lahko shopping.
To je res. Kam boš pa šla? Ne vem, v Ljubljano. Ful dobro, rabeš kaj še nove čevle? Ne, prej kavbojke. Beseda jao je medved in pomeni joj, beseda mega pomeni odlično in jo največkrat uporabljamo, ko rečemo, kako imaš mega majčko. Beseda bad je prenešena beseda iz angleške slovnice in pomeni slabo. V jezikovnem namigu smo danes prostor in čas namenili predvsem šolarjem, skratka otrokom, mladim, seveda tudi njihovim staršem, ampak osrednji junaki so bili prav otroci in tako tudi v rubriki Klub Knjigobub predstavljam knjigo, ki je namenjena mlajši populaciji bralcev, to je knjiga z naslovom Brina Brihta. Kupite jo lahko v knjigarni Felix, ki ima poslovalnice po celi Sloveniji. Sicer gre za niz oziroma sklop več knjig, to sicer niso nadaljevanja, kar pomeni, da lahko preberete vsako posebej, pa boste zgodbico poznali. No, ta je nova, torej še vroča, še sveža, Brina Brihta, torej to so sicer zgodbice o navihani, simpatični deklici Brini. In v tokratni se je Brina zlagala. In tudi naslov te knjige je zato drobna laž, Brina Brihta, torej drobna laž. Zlagala se je marsikaj, ampak največja oziroma tista najbolj debela laž pa je bila, da ima zlomljeno roko. In kaj vse se je dogodilo v tej zgodbi in kako se je zmišljevala in ali so ji drugi sploh verjeli, boste izvedeli, če boste to knjigo tudi prebrali. Namenjena je tudi mlajšim bravkam, bravcem, saj so črke velike, vmesto tudi simpatične risbice, tako da knjigo boste prebrali tudi mladi 1, 2, 3 in je več ni rečemo. Tako. In seveda tej rubriki Klub Knjigobub sledi oziroma zaključek te rubrike je nagradno vprašanje. Tako tudi tokrat zanima me, kaj se je zlagala Brina. Če ste dobro poslušali, pozorno poslušali, seveda odgovor ne bo pretežak oziroma vprašanje ni pretežko. Odgovor pošljite na naš naslov, ki je izpisan sedaj tudi na vaših zaslonih in sicer po klasični pošti ali pa prek elektronske pošte na naš že znani naslov. V zadevo pripišite oddaja za oddajo Moja slovenščina, zraven pripišite zaporedno številko, to je že 59 in dokdaj pričakujemo vaše odgovore po eni ali drugi komunikacijski poti vse tja do 18. maja. In med vsemi, ki nam boste pisali, bomo izžrebali nekoga, ki bo torej za nagrado, za darilo prejel tole knjigo Brina Brihta in nam morda kdaj kasneje oddaji lahko naredil tudi obnovo. Tako, torej veliko bralnih užitkov in sreče pri žrebu vam želim. Zdaj pa hitro poiščimo še en miselni biser. Ne čakajte, da se bo nekaj premaknilo. Pojdite in nekaj premaknite. Sem zafrkala, ne? Lepo prosim. In zdaj še hitro poiščimo en miselni biser. Takole pravi, ne čakajte, da se bo nekaj premaknilo. Pojdite in nekaj premaknite, je dejal Atkinson. In ja, veliko osebne energije, pozitivne naravnanosti. Vam želim, da boste to tudi res lahko storili. Skratka, radi se imejte in veliko se smejte. Nasvidenje, do prihodnjič.